V našem studiu pa pozdravljamo žensko, ki je bila namenjena ena od izjav letošnje bodeče neže. Objava na Twitterju, v kateri je eden od naših radijskih sodelavcev zapisal, kaj in kako bi delal, sicer ni zmagala, se je pa uvrstila v finale. Kako se ob tem počuti in zakaj, se bomo pogovarjali z zagovornico tradicionalnih vrednot, aktivistko Normo Korošec. Norma, dobrodošla v naši oddaji. Veš, o čem bi se rad pogovarjal? O letošnji bodeči neži, ki se je prav ta teden iztekla, kjer si tudi ti posredno sodelovala, ker si bila omenjena v eni od nominiranih izjav, konkretno Jureta Mastnaka, ki je na Twitterju zapisal kaj? Jaz reč ne bi ponavljala njegove izjave, ker je preveč ogabna. Meni pa ni težko. Zapisal je Jaz bi njo v enem filmu brutalno brez vazelina. In sem potem spremljal medije in tvoje direktne reakcije na ta tweet pravzaprav nisem zasledil. Sem pa slišal posredno, da si bila zaradi nje zelo prizadeta. Ja, prizadeta sem bila, ker se mi zdi, da se človek, ki je zaposlen na javnem zavodu, ne more obnašati tako, kot en gradben delavc na gradbišču. Bi pričakovala od njega malo več kulture, malo višji nivo, pa da se zaveda, da javna osebnost in da Twitter ni pogovor v moški slačilanci po treningu. Skoraj prisilila si me, da ti lahko samo pokimam. Res je. Ampak v bistvu pa vseeno gre za nek, seveda, slabo in bedasto, se strinjam, neumno izrečen kompliment. Tako kot ti, a ti na gradbišču delavec lahko zažvižga, se boš počutila super, oh, dobro zgledam. Če pa to stori nek ugleden novinar, to pa ne. Sam, jaz ne vidim, a vi ne vidite tukaj le namigovanja na posilstvo? Ja, seveda ga, se zaradi tega pa je bil to problem. To ni kompliment. Ne? To ni kompliment, če ti nekomu reče, to je, to je točno ta izjava letošnje bodeče neže, ki je ta gospod rekel, da so deklice tudi nekako so krive za posilstvo, ker se spolni odnos brez privoljenja obeh ne bi sploh mogel dogajati. Ampak to je glih point spolnega nasilja, da se dogaja to, da enemu nekaj ni fajn. In kaj tazga, nobeni ženski ni fajn, da bi prebrala, da bi nekdo njo brez vazelina nekaj grobo. To ni, ne? Ne, se mi ne daš nobene druge izbere, kot da se seveda, ja, seveda strinjam. Hvala Bogu. Izjava je bila nespretna, mogoče tudi bebasta, lahko rečeva, neumna, predvsem pa je ni bilo treba. Jaz bi rekla, a veste, lejte, od misli do besede je bistveno daljša pot, kot od besede do dejanja. Če nekdo o takih stvarih razmišlja, bo veliko dlje časa rabil, da bo to v besedu pa formuliral, tudi če bo en tak bedast tweet, kukar od tega, da od te točke pride do dejanja samega. Do tem je pol sam še zelo kratka pot. In jaz mislim, da je to zaskrbljujoče, da imamo take ljudi zaposlene na javni televiziji, se zame zdi nesprejemljivo. Jaz mislim, da bi Jure Mastnak mogel zgubiti službo. Ok, pa se deva pogovarjati še o enem človeku z enega položaja na javnem radiju, recimo. Se spomniš, ko je Vinko Vasle na Twitterju pred nekaj meseci tvitnul o naši Ani Tavčar Perković, da tale, kako je že rekel, če bi bil Perković njen mož, če bi imel Perković kaj jajc, bi tale lahko mirno padla po stopnicah. Nesprejemljivo. Nesprejemljivo. Bi tudi on moral izgubiti službo. A vidiš, v tvojem primeru je od Mastnaka tvoj kolega Aleš Primc zahteval celo 1000 evrov odškodnine in opravičilo. Od vas leta pa ne. Zakaj? Jaz mislim, da Aleš mene bolj pozna, pa ve, kako me je to prezadel, ko sva se v tistih dneh tudi slišala potem. Ne vem, če bi v takih stikih za njo, ampak sem pripričana, da bi tudi za njo se zavzel, da se take stvari ne bi dogajale. In ostro obsodil človeka, ki je to rekel. Hvala lepa. Norma,
Hvala za tale kratek razgovor, mi pa nadaljujemo z oddajo. Živjo.